Na slovenske ceste je pripeljal prenovljeni Peugeot 208. In najprej vam ga samo dobro pokažemo. Sploh zato, ker je odet v tako izstopajočo, zanimivo in udarno barvo. No, če novosti niste zaznali že sami, pa vam jih na hitro naštejemo. Nove so luči, so tudi v tehnologiji LED, potem so tri svetila za LED dnevne luči, na novo oblikovana tudi maska, kjer kraljuje novi logotip znamke in na splošno celoten odbijač je na novo oblikovan glede na vse te nove elemente. Na boku se vidi kot prvo novo oblikovana platišča, ki so na novo oblikovana na vseh nivojih opreme. Na zadnjem delu so na novo oblikovane luči, ki uporabljajo LED tehnologijo in so združene z tem plastičnim delom, kjer je napis Peugeot. Nekoliko je spremenjen tudi dizajn samega zadnjega odbijača. Seveda pa novosti prinaša tudi notranjost vozila. Glavna novost je novi zaslon, od katerega pričakujemo izboljšano uporabniško izkušnjo. Vozilo ima nov uporabniški vmesnik, zraven spada tudi nov ekran na dotik, ki je visoke ločljivosti. Zraven ekrana spadajo potem tudi kamere, v primeru, da je vozilo opremljeno s kamerami, ki so tudi v visoke ločljivosti. Ekran je bolj odziven. Imamo tudi funkcijo Mirror Screen, ki omogoča preslikavo kompatibilnega telefona na ekran in uporabo nekaterih funkcij z telefona brezžično. Pri ekranu je možno tudi prilagajanje ekrana oziroma prikaza funkcij glede na želje voznika, se pravi, določeno funkcijo lahko odstranimo in dodamo neko novo. Spet. In potem imamo to na prvem ekranu. Shranili smo. Če dobro pogledamo, pa na zadku opazimo nov napis Hibrid. Ta ne predstavlja klasičnega hibrida, ampak blago hibridno tehnologijo, ki velja za največjo novost na področju pogonskih sklopov. Pri pogonski paleti smo ohranili določene motorje, ki so bili že v ponudbi, skratka 55 kW in 74 kW bencinski motor. Dodani so pa blagi hibridi z močmi motorja 74 in 100 kW. Blagi hibrid je z avtomatskim menjalnikom in sicer je menjalnik z dvojno sklopko. Baterija je nekoliko pod 1 kW, 0,89 kWh. Najbolj prodajena različica po dosedanjih izkušnjah je nivo 2, tako imenovan Allure z 74 kW motorjem oziroma 100 konjskim in ročnim menjalnikom. Zna pa biti zanimiva tudi ta novost, ki pa je dražja za 3000 evrov, s tem, da stranka dobi še samodejni menjalnik in hibridno tehnologijo. Prenovljeno 208 bomo seveda preizkusili tudi na našem testu. No, še prej pa si lahko na našem YouTube kanalu postrežete s testi lepo po vrsti modelov 308, 408 ali pa 508.